Dobrodošli. Dobrodošli vsi v skupnosti Čanakolo. To je moj brat Dinko, meni je ime Marin. V skupnosti si pravimo bratje. Jaz prihajam iz Zagreba. On prihaja iz Šibenika. Veseli smo, da ste prišli v našo skupnost Čanakolo. Prosil bi vas, mati Elvira nas uči, da naj vse, kar delamo, začnemo v skupnosti z molitvijo. Tako da lepo sedite in skupaj zmolimo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. In blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Kraljica miru, prosi za nas. Imeno Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Videli ste v filmu, jaz pravim, da je to Božji čudež, Božja previdnost. Dragi Bog je objel našo mater Elviro, je dal Svetega Duha in ko je mati Elvira želela odpreti skupnost, so je vsi rekli, Elvira, ti nisi sposobna, ti imaš samo 3 razrede osnovne šole. Ti nisi sposobna, to enostavno ne gre. Ampak ona je verovala. Molila je, kadar molimo 9 dnevnice, ona pa je 9 let molila na kolenih, da bi odprla prvo hišo. Zamislite, kako trdno vero je imela. Ko je odprla prvo hišo, je tam videla Marijin kip, se nasmehnila in rekla, videla sem, da si me čakala. Torej, to je bilo potrdilo njene vere, njenega klica. To je zgodba, ki hvala Bogu traje še danes in gre naprej. Več kot 65 hiš v celem svetu, ženske hiše, mešane hiše, imamo fante, ki so postali duhovniki, punce, ki so postale redovnice, nekateri so slišali klic in so šli v misijone, Brazilija, Liberija, Mehika, Peru. To je zares velik projekt dragega Boga in naše matere Elvire. Mi kažemo, da ni ne treba više pričati. Mi smo sad tu da pričamo. Mati Elvira je stara 79 let in ne more več govoriti, ampak njeno življenje samo pričuje. In mi smo tisti, ki sedaj pričujemo za njo. Ona izgleda fizično popolnoma izčrpana. Celo svoje življenje je dala za vsakega fanta, za vsako dekle. Velika razlika je, če date nekomu veliko ali pa če nekomu date vse. Ona je za nas dala vse. In mi smo rekli, če jo pogledate v oči in ko vam ona vrne pogled, znotraj nje vidite, da ne glede na njen fizični izgled, je ona polna življenja. Delala je 30-40 let, nekoč nam je mi en duhovnik rekel, duh je pomemben. Tudi telo je pomembno, ampak duh je tisti, ki oživlja. Zares, za nas je mati Elvira, predvsem naša mati in sveta žena, sveta oseba. Ne govorimo rad o svoji preteklosti, raje govorimo o tem, kaj sem danes, kako živim v skupnosti in kaj meni skupnost pomeni. Lahko vam rečem, da sem bil mladenič, ki je bil odvisen od kockanja. Bil sem neprestano v igralnicah. Za mene je bil pomemben materializem, mislil sem, da če imam denar, imam vse. Ampak tukaj v skupnosti sem spoznal, da brez vire, brez Boga, brez molitve, brez prošnja za odpuščanje, da smo sebi siromašni, da nimamo nič. Pri 11-12 letih sem začel kockati, hazardirati. Takrat je bilo to 5 ali 10 kun. Potem, ko sem bil star 17 ali 18 let, nisem več imel veselja v sebi. Ni bilo več 50 kun, ampak so bili že veliki zneski denarja. Nisem mogel spati, ponoči sem se zbujal, zlo mi ni dalo mira, zbujal sem se sredi moči in potem sem
Potem sem dnevno stavil 500 evrov. Pomislite, kakšni pritiski so to bili. Ne znam vam povedati, kakšne zneski veliki so to bili. In potem sem nekega dne rekel, enostavno, Bog, prosim, reši me. Ali dobro ali zlo? Zakaj dobro ali zlo? Bil sem tako utrujen. Živel sem dvolično življenje. Treniral sem nogomet, treniral sem otroke nogomet. In vedno, ko so gledali ti otroci mene, so me imeli za vzor. Spoštovali so me. Jaz sem pa sam sebi rekel, ne gre več. Živim dvolično življenje, po eni strani izgubljam denar, kockam, kradem, lažem. Enostavno sem želel sam sebi pomagati. Imel sem prijatelja Josipa, ki je bil v Črnakolu 4 leta. Rekel sem mu, da rabim pomoč, da sem odvisnik od hazardiranja. Rekel mi je, najprej moraš staršem povedati resnico. In potem, ko sem jim povedal resnico, mi je bilo zelo težko, ampak po drugi strani sem bil srečen, ker sem končno snel to svojo masko in povedal resnico prvič. Odvalil se mi je kamen od srca, po drugi strani pa mi je bilo zelo težko, ker sem videl solze svoje matere in razočaranje svojega očeta. Če imate sina edinca, ki vam pove, da je odvisnik in da potrebuje vašo pomoč, potem zares ni lahko. Saj veste, starši ste. Ampak nisem imel izbire. Oče mi je rekel, izberi. Lahko izbereš skupnost ali celi svet. Nisem veliko mislil, sem rekel, grem v skupnost Črnakolo. Oče mi je rekel, da bo poskrbel za smeti, za moje dolgove, ti pa boš šel v skupnost. Ko sem bil 5 dni v naši hiši v Škocijanu, sem imel na svet, da ne pridem za starši, ampak jaz sem rekel, da grem sam. Mati mi je dala s seboj rožni venec in mi je rekla, vsakeč, ko ti bo težko, poklekni in moli. Imaš življenje, da se bori, imaš priložnost, da se boriš za svoje življenje. In ko sem prišel v skupnost, sem dobil angela varuha, ki je skrbel za mene noč in dan. Na začetku je bilo zelo težko. Ampak on je delal z menoj prve korake, povedal mi je, kako se živi, kakšna so pravila. Po mesecu dni, ko sem ostal brez angela varuha, lahko rečem, da tisto, kar me zaznamovalo v skupnosti, je, angel varuh je zares za mene dal vse in v zameno ni pričakoval ničesar. Razen tega, da bi privabil nasmešek na mojem obrazu. Vsak dan me je spraševal, kako sem, ali sem v redu, če mi kaj manjka, ponudil mi je roko v pomoč. Ko sem vstopil v skupnost, sem bil psihično čisto izčrpan zaradi kockanja in tega dvoličnega življenja. Tako sem se ja bil, mogu reči, izčežen, umoran doslovce, od toga svega. Počutil sem se kot ožeta limona. Po 7-8 mesecih, ki sem jih preživel tukaj v naši hiši, blizu Splita, so me premestili v Medžugorje. Ko sem prišel sem, sem imel zopet nove izzive. V naši hiši tukaj v Medžugorju je 22 različnih narodnosti. Moram se učiti italijansko in ko sem obvladal nov jezik, sem bil vesel. Kajti spoznal sem nove ljudi, lahko sem govoril z njimi v italijansko in to mi je bil veliki dar. In mi svoje bolezni, svoje težave nosimo na Podbrdo in na Križevec. Nekoč so me rekli, da je ena oseba invalidka, ki bi jo bilo treba nesti na Križevec. In jaz sem se spraševal v sebi, zakaj moram zdaj iti jaz na ta hrib. Ko smo, ta gospa je imela 50-60 kilogramov in mi smo jo nesli. In sem rekel, boljše 60 kilogramov kot pa 110.
Ko sem jo zagledal, sem rekel, o, ljubi Bog, potrebovali bi helikopter, da bomo lahko dol spustili. Ampak, ko smo prišli gor in smo začeli nositi dol, je, nas je vprašala ta gospa, kdo ste vi? In en fant je rekel, mi smo bivši narkomani in ona se je prestrašila, rekla, takoj me spustite. Drugi fant pa je rekel, mi smo vaš angel varuh in gospa ni vedela, kaj bi, potem je vzela iz žepa rožni venec in začela moliti. Mi pa smo jo začeli nositi dol, dolino. Ko smo se pogledali v oči, so se mi vlile solze. Ko sem videl njene solze, sem v sebi dobil poseben občutek. Zakaj gledam samo sebe, zakaj gledam samo svoj egoizem? Prvi krat v življenju sem naredil nekaj dobrega, prvi krat sem nekomu pomagal, mu ponudil roko v pomoč. Takšne stvari nas v skupnosti ozdravljajo. Naprimer, kadar nosimo invalide na Podbrdo ali na Križevac, ko jih vidimo, da so veseli, da joče od sreče in ko se nam zahvalijo, vi ne veste, koliko ste nam pomagali, to nas drži po konci. Mati Elvira nam vedno pravi, ne gledajte samo nase, ne gledajte svojega egoizma. Vse, kar delate, delate s srcem, z ljubeznjo. Lahko rečem, da mi to v skupnosti zares veliko pomeni. Vesel sem, da sem stopil sem. Pred tem v mojem življenju ni bilo molitve. Danes postavljam Boga na prvo mesto in ko mi je težko, lahko vam povem, da sem sedaj v kuhinji že mesec dni. Rekli so mi, čestitam ti, danes greš v kuhinjo, sem se jaz prijel za glavo in se rekel, o, samo to mi še manjka. Ampak, ko sem prišel v kuhinjo, je bil tam Jakob, ki je bil tam že 4 mesece in sem si mislil, joj, zopet bojo nove težave. Ampak, ostal sem tam, nisem pobegnil, sprejel sem težave, spoprijel sem se z njimi kot izziv in začel sem delati z vero. Prej nisem imel vere, nisem znal molite. Mati Elvira nam vedno pravi, pojdite v cerkev, ampak molite vedno s srcem. Sedaj se s fanti ob 2 zjutraj srečujemo v kapeli pred najsvetejšim na kolenih. Prosimo Jezusa, da nam pomaga, da zdržimo, da se lahko soočimo s vsemi težavami, da če pademo, da gremo naprej. Lahko rečem, da sem tukaj zares srečen, ker to je edina pravilna pot. In želim si, da ko bom nekoč šel ven, da bi se znal spoprijeti s vsemi težavami, ki mi bodo prišle na pot. Prav tako me je skupnost naučila, kako prositi za odpuščanje. Prej se nisem znal opravičiti ali prositi za odpuščanje. Če bi mi prej kdo kaj rekel, bi se rajše skregal, ampak danes sem drugačen. Skupnost nas uči, da odpuščamo bratom, da si sprašamo vest, da vidimo, kaj smo naredili narobe, da prosimo odpuščanje svojega brata in tudi Boga in to je zelo pomembno v življenju, prositi za odpuščanje, se pogovoriti, podeliti z drugim in to mi je prej zelo manjkalo. Ni bil problem v kocki ali v drogah. Problem je bil znotraj naše hiše. V naši hiši je manjkala vzajemnost, edinost, resnica, ljubezen. Vedno sem se bal svojega očeta. Vedno, če sem ga kaj vprašal, je bil nesramen do mene in me je zavrnil. Dovolj si star, da poskrbiš za sebe. In potem sem iskal srečo v denarju in v kockah. Enostavno sem srečen, da sem prišel v skupnost. Tako kot jaz, se tudi moji starši spreminjajo, spremljajo skupnost, ob sobotah imajo sestanke, kolokvije s svojimi skupinami, lahko se pogovorijo o tem, kako živijo. In lahko rečem, ko sem prvič videl svojega očeta in mater, po 8 mesecih v skupnosti sem mislil, da bom jih prvi prosil za odpuščanje, ampak oče prišel v solzah do mene in mi rekel, sin, oprosti mi, ker sem bil takšen do tebe, oprosti mi, ker ti nisem znal dati ljubezni na pravi način in nisem ti znal biti prijatelj. To mi je manjkalo v življenju. Danes lahko rečem, da imam z očetom pravi odnos.
Tako da, oba sva srečna, da sva na pravi poti in vi niste prišli v komuno, ampak ste prišli v šolo življenja. Skupnost Čenakola nas uči življenja, kako naj živimo. Pri nas ni veliko predavanj ali filozofije, ampak je prositi za odpuščanje, delati, moliti. Na teh stebrih osnovujemo to so stebri, na katerem temelji življenje v naši skupnosti. Lahko vam rečem, vse, kar mi je skupnost dala, je prositi za odpuščanje in ko pridete domov, boste imeli sigurno koga, s katerim si niste dobri. Pojdite k njemu, ponižajte se, prosite za odpuščanje. Mati Elvira pravi, da ne obstaja hudobna oseba na svetu, obstaja samo ranjena oseba in vsak potrebuje toplo osebo, toplo besedo. Svojega očeta sem lahko objel, ko sem spoznal, da je on, ko je bil otrok, ostal brez očeta in je bil ranjen in mu je nekaj manjkalo. Zato je bil takšen. Tako lahko olajšate sebi svoje življenje. Prišli ste v Medžugorje, da bi srečali Marijo. Prišli ste k nam, tudi k nam na obisk. Povejte Mariji vse, kaj nosite v srcu. In potem ponesite vero v svoje domove. Ne, da samo rečete, ah, bil sem v Medžugorje. Vemo, da je v današnjem času težko živeti v svetu. Na koncu bi vam rad rekel, da Mati Elvira nam pravi, vsako jutro, ko se prebudite, se pogledajte v ogledalo in se nasmehnite. Objemite svoje življenje. Mi lahko rečemo, prej smo bili mrtvi, ampak danes pričujemo. Zjutraj, ko se zbudimo, je za nas nasmeh, molitev. Prej nismo znali ceniti svojega življenja in življenja svojih staršev in svojih prijateljev. Potrebno je, da cenite to, kar imate in objamete svoje življenje. Nasmehnite se in vsako težavo, ki vam pride nasproti v življenju. Hvala vam, da ste mi prisluhnili. Tudi jaz vas bom vse pozdravil. Ime mi je Dinko, prihajam iz Šibenika, 2,5 leta sem že v skupnosti. Veliko stvari je že povedal moj brat. Zares je težko in velik dar je, da smo mi dva danes lahko tukaj z vami, da vam lahko pričujemo. Ni bilo niti malo lahko. Veliko krat smo skrivali svoje strahove. Skupnost pa nas uči, kako zmagovati, kako premagati sebe, kako premagati strahove, ki jih imamo v sebi, kako premagati svoj ponos, kako izstopiti iz sebe, kako stopiti pred ljudi in povedati, pričevati o tem, kaj je bilo slabega v našem življenju in kako danes živimo. Moje zgodbe in moji problemi so se začeli, ko sem imel 12-13 let. V moji družini ni bilo edinosti. Bil sem v težki situaciji, izgubil sem sestro pri 18 letih v prometni nesreči in potem so nastopili problemi v naši družini. Ni bilo do menega zadovoljstva. In jaz sem se odmikal stran od svojih staršev. Hrepenel sem po ljubezni in pozornost, ampak tega od staršev nisem dobil. Moji starši so takrat žalovali za izgubljenim otrokom in mi tega niso mogli nuditi. Ko sem se razvijal in še hodil v osnovno šolo, sem gledal svojega brata, kako se je drogiral, kako je padel v problem odvisnosti. In takrat sem se prestrašil, lahko rečem. Videl sem, kako hodi v napačno smer. Takrat sem se prestrašil droge in odvisnosti. Ampak leto za letom je potem, moj brat je pred 7 leti vstopil v skupnost in videl sem, kako je staršem to povrnilo upanje na boljši jutri. Po drugi strani pa sem, ne glede na to, da me je bilo prej strah odvisnosti, sem vstopil v problem s kockanjem, tako kot moj brat.
pa ne znam, gledao sam u svoju, u svom gledao sam svojega brata, nije bio problem droga, ampak kockanje. Začel sam lagati in krasti in prikrivati stvari pred starši. Dan za dnem sem bolj globlje tonil v to in potem sem videl, da imam problema, ampak se tega nisem želel priznati. Moji starši so trpeli zaradi mene, vedno bolj in bolj. In tako sem tudi jaz postal problem v naši družini. In v naši družini ni bilo sreče, ni bilo edinosti. Pravzaprav sem videl neslogo v naši družini. Starša sta bila skupaj, ampak ni bilo edinosti. Prišla je, moja odvisnost je prišla do te meje, da niti nisem mogel spati. Ponoči sem se prebujal in iskal rešitev iz svojega stanja. In gledal sem svojega brata, ki je že bil v skupnosti, sem videl, kaj skupnost pomeni, ampak nisem si želel sam sebi priznati, da imam tudi jaz problem. Mislil sem vedno, da ima moj brat veliki problem in da je to največji problem in da lahko jaz sam sebi pomagam. Ampak prišlo je do trenutka, ko mi je moj oče rekel, idi iz naše hiše, vzami si torbe in pojdi. Ne može sam, idi, traži svoj izvac negdje drugi. Počni svojim življenjem, kar želiš. In takrat, ne glede na to, sem že končal šolo in sem šel delati, ampak nisem znal ceniti, kaj to pomeni, zaslužiti si denar s svojimi lastnimi rokami. Nisem znal ceniti teh stvari. Odšel sem od doma in sem poskušal sam živeti nekaj časa, ampak potem sem videl, da sem šel v totalno napačni smeri. Sposoval sem si denar vse okrog in potem sem videl, da se že razpadam notranje, da moje življenje sploh nima nobenega smisla. In potem sem gotovil, da se moram ponižati pred svojimi starši. Jaz potrebujem vašo pomoč in ker sem padel tako nizko in ne morem več sam naprej. V tem trenutku mi je bilo potrebno, da potrebujem ljubezen svojih staršev, ki so me sprejeli, so mi odprli roke in sta me odpeljala v skupnost na razgovor v Split. In tam sem bil 4-krat na razgovoru. Potem sem imel delovne dni v hiši in potem sem stopil v skupnost. Lahko rečem, da je na začetku zelo težko. Brez pomoči drugih fantov, ki so bili takrat v Šarengradu, tam, kjer sem stopil, če me ne bi tako sprejeli, če ne bi čutil njihove ljubezni na začetku, sigurno ne bi tam ostal, ker bi bilo to nemogoče. Ne vem, dan za dnem sem nekako šel naprej in se spoprijemal s težavami. Vedno sem upal, da bo drugi dan boljše. Zagotovo danes lahko rečem, da sem vesel, da lahko brez strahu pričujem pred ljudmi o svojem življenju in kaj je najbolj pomembno, da sem izboljšal svoj odnos s starši. Potem, ko sem 2 leti v skupnosti, skupnost me je poslala pred 5 leti na dopust domov za 7 dni in lahko rečem, da je čisto drugače v naši hiši. Drugače se razumem s svojo sestrami, s starši. Lahko rečem, da je skupnost zelo veliko podarila naši družini. Spremenil sem se jaz in tudi oni. Ne glede na vse trpljenje, ki smo ga dali skozi, me starši enostavno niso nikoli pustili samega, tudi takrat, ko je bilo najtežje. Tudi dan danes mi pridejo težki trenutki, ampak veliko krat so tudi lepi trenutki, ko lahko, na primer, objamem prijatelja ob sebi. In to predno sem stopil v skupnost, ni bila moja navada. Mogoče bi prešel k maši enkrat na leto ali vsake nekaj mesecev. Sedaj pa v skupnosti iščem Boga, hodim k maši. Prej sem reševal stvari z materializmom. Danes pa poznam pravo vrednost življenju in enostavno vrednost življenja ni v materialnih stvareh, ampak v tem, da živimo v miru.
ljubezni drug z drugim. Te stvari sem se naučil v skupnosti in danes lahko rečem, da sem vesel, da lahko pričujem tukaj pred vami o svoji preteklosti in vam govorim o tem, kako živim sedaj. In zares je veliki čudež, da vidim našo družino zbrano in srečno. Vsakih par mesecev imamo tukaj v skupnosti srečanje z starši in od srečanja do srečanja vidim, kako napredujemo, kako se naši odnosi izboljšujejo. In svojim staršem sem sposoben reči, prosim, odpustite mi za vse, kar sem storil. I da mogu zapravo reći ono što želim danas, sutra, poslije zajednice. In želim si, ko bom išel, ko bom končal s programom v skupnosti, da bi živel tako, kot sem se naučil v skupnosti. Molitev, prijateljstvo, da lahko začnem novo življenje. To bi bilo vse od mene. Hvala. Sedaj lahko postavljate vprašanje. Kako dolgo morate biti v skupnosti? Program, koji predlaže program od 3 godine. Skupnosti ima program, ki traja 3 leta. Po 2 letih gre fant na preizkušnjo za 10 dni in ima svobodne roke. On vidi sam, kaj je naredil. In lahko ostaneš še naprej. Lahko si ti 10 let v skupnosti in samo sediš kot ta stol. Stojiš kot ta stol. Ampak mi želimo nekaj narediti iz sebe. Lahko bi šli že danes domov, ampak kot je brat rekel, skupnost nas je naučila, da se podarjamo za druge. Sem smo prišli mrtvi v sebi, kot pravimo. In tukaj smo dobili angela varoha. Skupnost nam je vrnila življenje. Danes je takšni čas, da mogoče tudi vi ste lahko angel varoh komu. Kadar čutim znotraj sebe, da so mi vera, Jezus in molitev na prvem mestu, rekel sem, ven bom šel z Jezusom, ker brez njega ne moreš. Poslušam to, kaj mi govori moja vest. Mislim, da bom stopil na novo pot, potem pa bom videl, kaj bo življenje prineslo. Koliko vas je tukaj? V tej hiši v Medžugorju nas je okrog 50. Včasih nas je bilo tudi 70 ali 80. To je neka druga odvisnost, vista ste rekla o kocki, to je pri nas, kako se reče, to slovenščini. Čem je taki problem u te odvisnosti? Pa sigurno jedna od najvećih poteškoća i najveći zagotovo je problem v kockanju, hazardiranju. To ni fizična odvisnost, ampak ti pride v psiho. Že od samega začetka mi smo na začetku začeli z malimi vlogami in si misliš, ah, to ni nič, saj celi svet hodi v kazino, zakaj ne bi tudi jaz poskusil, ampak poznam veliko ljudi, ki se niso zaustavili samo na tem. Nekaterim kockanje ne preide v odvisnost, ampak mi se nismo znali ustaviti, šli smo naprej, vse do konca. Nič nam ni prineslo zadovoljstva. Ni bilo to hrepenenje po denarju. Pri meni ni bila potreba po denarju, ker sem imel doma vse, kar sem potreboval, ampak spoznal sem veliko fantov v skupnosti in sem prišel do zaključka, da je v bistvu denar malenkost v tej odvisnosti. In zelo težko je v odvisnosti od kockanja, od hazardiranja, da ti tako prevzame tvojo psiho, da si misliš, ne misliš si, da si odvisnik, misliš si, da je vse v redu, ker s tabo fizično ni nič narobe. Ampak mati Elvira nam pravi, ne boste se spremenili na zunaj, spremenili se boste na znotraj. Zagotovo lahko pričujem o tem, kako težka je ta odvisnost, ker vidim fante, ki prihajajo v skupnost in se pripravljajo na to, da stopijo v ta program. Vse več je te odvisnosti v svetu.
Čemu je problem? Čitavo vrijeme si na kocki ili šta? Ako te navečem 500, recimo da 500 eura zaplaviš, potem drugi navečer dobiš 500 eura, recimo, šta znam? Čem je to taki problem? Problem je v tem, ker vam na koncu ni pomemben več denar, ampak vam je pomemben adrenalin, ki ga ob tem občutite. Ko čakate na denar in upaš, da boš dobil veliki dobitek, ko si nekaj vplačal, in potem si napolnjen z adrenalinom. To je lažno upanje, lažna sreča. Da vam skrajšam, pri kockanju je tako kot pri hudiču. Malo vam ponudi in potem vam vse vzame. Tako je bilo pri nas, ko smo hazardirali. Na začetku smo dajali male vložke in potem veliko denarja. Torej, plača je bila premala. Plača bi mi bila mogoče za en teden in potem pa sem klical fante naokrog, da so mi posojili denar ali sem iskal kredite pri bankah in to je zares težka odvisnost, ker ni konca. Poznam ljudi, ki zjutraj ob 8 vzamejo kredit v banki, ampak ob 12 opoldne ga več ni. Pomislite na to. To je zares težka odvisnost, ki na vas psihično vpliva, ne fizično. Zares vam povem, če poznate bilo koga v Sloveniji, v vaši bližini, kjer živite, ni pomembno, ali je odvisen od hazardiranja, od droge, od česarkoli, ali je fant, ali je dekle. Če ne vejo, kaj bi s svojim življenjem, če so sami, če so žalostni, če nima smisla v življenju. Sploh, če vidite odvisnika od drog ali od kocke, ne obsojajte ga, ponudite mu roko, dajte mu pomoč. Jaz danes, ko grem na izpraševanje, poznam veliko prijateljev, ki se s tem ukvarjajo, ki kockajo in jih zares ne obsojam, ker to je velik in težki problem. Pa gledajte, meni je jedan svečenik je meni. Meni je neki duhovnik rekel, laže ozdraviti 5 odvisnikov od droge, kot pa enega hazarderja. Isto je to, da si ovisen od interneta ili od mobitela. Gledajte. To je isto, da svaki put imaš telefon u ruci, pa. Tako je, da. Znači, pri naši odvisnosti je problem v tem, da vam je dostopna 24 ur na dan. Jaz sem največ denarja izgubil, ko je šlo vse preko telefona, preko interneta. Dostopno, zelo lahko je dostopno in na koncu konca vam lahko rečem, ali odvisnost od drog ali od kockanja, kakorkoli. Ko vi vstopite v skupnost, potem vstopite v globino, ki je znotraj vas in potem vidite, kje je bil zares problem. Potem boste spoznali, na primer, zakaj je moj otrok začel hazardirati, zakaj se začel drugirati. Kako spremeniti to razmišljanje? Zagotovo, da na začetku smo prišli s težavami, ampak potem na koncu koncu moj primer je bil takšen, da sem moral vstopiti v skupnost, ker zuna nisem več videl smisla življenja. Svoje voljno, tako da v bistvu te ponavadi starši spodbudijo, da vstopiš skupnost, ko vidijo, da imaš probleme. Lahko vam rečem, da sedaj nimam problemov, ampak malo po malo sam sebe odkrivaš, ko se pogovarjaš z drugimi, spoznavaš tudi težave drugih in vidiš, da zares ni bil problem samo v tej odvisnosti, ampak da imaš še polno drugih problemov, svojih znotranjih mej, svojih strahov in po leto in pol lahko rečem, da lahko sedaj normalno stojim pred množico ljudi, da me ni strah, da pričujem in to vidim tudi kot svoj problem, da sem se prej skrival, da sem se skrival sam pred sabo, pred nekimi stvarmi, imel sem potrebo po materialnih stvarih.
Mislim, da odvisnost od hazardiranja ni samo materializem, ampak je 99% problem. Ne samo z denarjem, ker so ti fantje prihajajo iz premožnih družin, ampak nekoč mi je en prijatelj rekel, da je tudi on hazardiral in je rekel, kocka je 100-krat hujša od heroina. Lahko vam rečem iz svoje izkušnje, da sicer droge nisem probal, ampak lahko rečem, kar mi je povedal moj brat, da je kocka 100-krat težja kot pa heroin. Ni normalno, da se prebujaš po noči in da ne moreš spati zaradi tega. Zagotovo je to velik problem, ogromen problem. Ali se je brat osvobodil? Moj brat ni končal svoje poti v skupnosti, bil je samo 11 mesecev v skupnosti, potem pa je šel ven in je začel delati in potem je ponovno zapadel v odvisnost in potem je končal v zaporu. Še ena stvar, ki se je mene zelo dotaknila, je, ko mi je moj oče rekel, če ne veš, kaj bi sam s sabo, potem naredil isto, kot je naredil tvoj brat, idi v zapor. In takrat se je meni nekaj zlomilo. Brat enostavno ni uspel nič na sebi napraviti. In to me je potrlo. Lahko rečem, da je pomembno, da te nekdo potisne, da te spodbudi, da stopiš skupnost. In brez tega ne bi uspel, ne bi bil tukaj, kjer sem zdaj, ne bi bil takšen, kot sem. Da še vam nekaj povem, potem pa bomo počasi končali s pričevanjem. Danes zvečer, po noči od 2 do 3, fantje in dekleta v vseh hišah Čenakolo, po celem svetu, imamo nočno češčenje najsvetejšega. Po noči od 2 do 3, molimo za vse fante in dekleta po celem svetu, ki se v tem času zabavajo na nepravilen način. In za najo dva lahko rečem, da so molili za najo dva. Poglejte. Lahko vam povem, rešitev obstaja. Rešitev je v veri, v Jezusu. Mati Elvira nam reče, Jezus vas je izbral. Fantje, na kolenih so molili vsako soboto od 2 do 3. Oni so vas povabili v skupnost, oni so vam rešili življenje. To pomeni, od 2 do 3 po noči vsako soboto molimo pred najsvetejšim na kolenih za vse fante in dekleta, ki so v odvisnosti. Lahko pa vam rečem, da sem po navadi, ko sem kockal po noči od 2 do 3, zares izgubil največ denarja. Zares vam zahvaljujem, da ste prišli k nam, da ste nas poslušali, da ste prisluhnili najnemu pričevanju. Rad bi vam povedal še 3 stvari znotraj skupnosti. To je prvič, da ne kadite. Drugič, videli boste ob strani papir in pisalo. Napišite vse svoje probleme. Mi enkrat tedensko gremo k kipu, na Crnici, k kipu Marije in tam molimo za vse vaše probleme. Potem pa se ti lističi sežgejo. Nihče ne bo prebral vaših problemov. Odnesli bomo k Mariji. In tretja stvar, v naši trgovini boste videli rožne vence, slike, filme, zapesnice. Vse, kar boste videli, so napravili fantje in dekleta v skupnosti. Torej, mi prehodimo neko pot in vse, kar naredi fant ali dekle, ki je v skupnosti, potem, če vi to kupite, denar gre k našim misionarjem po celem svetu, kjer imamo svoje misijonske hiše, kjer fantje in dekleta delajo z zapuščenimi otroci, zapuščenimi otroki. Zares je to velika Božja previdnost in veliko Božje delo. Lahko vam rečem, da je skupnost Čenakolo in naša mati Elvira za res veliki čudež. Zahvaljujem se vam, tako kot smo začeli, bomo tudi končali z molitvijo in blagoslovom. Ste pripravljeni? Evo, Gospod, mi prosimo za Marina Edinka, za ta dva čudovita sinova,
čuvaj v življenju, veliko dobrega sta naredila in ti imaš rad, Gospod, blagoslovi in varuj. In mi polagamo blagoslov na njih, ker jih imamo radi in jih želimo, Gospod, videti, kako so srečni in ti jih blagoslavlja in blagoslov naše device, Matere Marije, naj bo z njima. Gospod naj te blagoslovi, Gospod naj te blagoslovi, imen Očeta, Sina in Svetega Duha, imen Očeta in Sina, Svetega Duha, Bog te blagoslovi. Amen, odlično. Super, bravo. Zdrava Marija, milost je polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, saj je v naši smrtni ujami. Četa in Sina in Svetega Duha. Za kraj ovog svjedočanstva bih vam dao jednu poruku da ako znate u blizini svoje kuće, u svome gradu ili tamo gdje živite, znate momke da imaju problema sa ovisnošću, ne bilo da je to kocka, alkohol, droga ili bilo koja druga ovisnost, da ne zatvarate oči, da jednostavno pružite ruku tom momku, djevojci ili mlađoj, starijoj osobi, da ga ne osuđujete, nego da ga zagrlite, da mu date jednu ruku spasa i da mu kažete da treba promijeniti svoj život, da mojim ulaskom u zajednicu će nakolo dobio sam osmijeh, dobio sam istinu, dobio sam vjeru, molitvu na prvom mjestu u svome životu, dobio sam prave prijatelje sa svakom poteškoćom koja dođe pred mene danas u životu, ne pobjegnem, nego stanem, nego se suočim s njom i prihvatim je kao jedan dar koji mi je Bog poslao da nešto novo naučim u životu. Zajednica će nakolo ne gleda na dob, ne gleda na nacionalnost. Bogu hvala, ovaj osmijeh i ovo što vidite u očima, to sam sve dobio besplatno. Znači ništa, niko od mene nije tražio novac, nego jednostavno su me momci zagrlili, dali su mi dom i dali su mi jednu novu nadu u život, jedan novi život, jedan novi osmijeh i jedan novi pogled u životu. Tako da ovim putem bih pozvao sve momke, djevojke koji imaju bilo koji problem u životu, nevezano da li je to ovisnost, internet, Facebook, kocka, droga, ma ne mora biti ovisnost, može biti samoća, tuga u srcu ili bilo šta drugo, da jednostavno dođete u zajednicu, da dođete u jednu školu života gdje će vam se pomoći, gdje će vas se dočekati raširenih ruku, zagrliti i pružiti vam sve ono da bi bili sretni u životu. Ja bih znači uputio par savršenih riječi, ponajprije sa roditelje koji, kao i u mom slučaju, najviše roditelji zatvaraju oči na problem svoje djece, tako da želim reći roditeljima svima da jednostavno nemaju straha priznati svoj problem, problem svoje djece, jer jednostavno problem njihove djece i njihov sam, jer jednostavno niko od nas ne bi mogao bez podrške nekoga, u ovom slučaju bez podrške naših roditelja, tako da želim vam uputiti svima riječi podrške, jednu ruku prijateljstva, ruku spasa, tako da se obratite na pravo mjesto, na vrata zajednice, da jednostavno pokucate bez straha i da zatražite pomoć. Evo.